Elefantė su krūvų kulmenėmis, kanu estilėmi. Sicer drugačių snovį gledam, tlele se en velik. Ne vem, aj sulca je postaro, ne vem kaj je. Pršu tlele že parkrat mem. Še na pol metra velik. Sem ga hotla zdaj le uživa, pa zdaj pa šel. Evo, zdaj imamo pa tole spet, tele živalce lepe spet na sceni. Kje si zdaj riba velika, da te posnamem, kam si zdaj šel? Ne? Zdaj so me pa še kanoisti zapustili, ali kaj je kaj še, kako se že temu reče. Kje si riba? Tole sem uvrla pa... Polmetrski je bil. En velik komad je bil, zdaj ga pa ni več okolo. Nema se kje vidi. A nekaj se vidi. Samo ribe pa zdaj nobene več. Dva sta skakala okoli tlele. Pa še en šiba sem. Ja. Pa ne, je kaj da, je slačan. Opet sem, no. Pedi sem. Vrabci. No. Evo, na tle imaš. Ti bi tudi, ne? Ti bi tudi. Kupila sem to za 89 centov, eno kilski. Zdaj mi bojo to naprej metal, da imam 29 centov za toast, pa ne 450 evrov za njihovo krajo, za njihove laži. A ne? Kako to gre? Obrnejo na vas. Njihov kriminal obrnejo pol nazaj, mislim, na vas, a ne? Tist, kar vam delajo, svinarije, ki jih vam delajo, pol obtožujejo vas za to, ne. To so te mentalne bolezni, to so te čustveni in psihični problemi, ki jih imajo, ne, te ljudje.
politiki in njihove igrce, seveda, ki mislijo, da so brez posledica, ne? Kar seveda ni res. Vsako igračkanje z življenjem drugih ljudi, drugega človeka ima posledice. Vsako maltretiranje, če se da dokazati ali pa ne, ima posledice. Tudi seveda za tistega, ki to dela, ne? Nikomu drugemu. Za tiste ljudi. Mislite, če ste v premoči, pa če en drugega krijete, pa če se prekrivate z lažmi, da potem resnica ne bo prišla na plano in da vam nič ne morem, ne, kao, dokazati pa tako naprej. Zato ste seveda številčno v premoči, a ne. To imate vi te iluzije gor v glavo, ne. Da vas Bog ne more štrafati. Ker jaz vas očitno ne morem, se pravim. Dobili boste od Boga na gobec, karkoli že to pomeni. In ne bo prijetno, to vam povem, tisti, ki še naprej se tole greste na meni, tele igrce, tele manipulacije. Slovenija mene, aha, lejte ga, dobesedno. Evo, lejte, tale sulce, kaj je to? Ubija. Slovenija mene dobesedno ubija. Dobesedno. Ne sam tako. Neki figurativno, dobesedno. Kaj je? Kaj je ciciko? A blebetam brez veznosti, sve, ko ne neham, a ne? Ok, bom. Adijo. Jaz se tako odločil, pa pa adijo. Imaš dovolj. Trebuh poln. Ja, ni za kaj. Je rekel hvala. Se rekla, ni za kaj. Prav. Thank you.